lepo pozdravljeni tudi iz moje strani. Jaz sem v tej ekipi sociologinja, zato da bodo te kratke verige lahko udejanjene, seveda smo potrebni ljudje, a ne? Samo od sebe pač te stvari ne tečejo. Rastline lahko rasejo, živali se lahko razmnožujejo in gibljajo, ampak če mi ljudje tega ne usmerjamo v svojo, bi rekli, v korist, v svojo potrebo, potem iz tega tudi ni nič. Konec koncev ta projekt tudi je, zaradi tega, ker ljudje čutimo težave v teh dolgih verigah in mi smo, bi rekli, prizadeti in si želimo, da se te zadeve spremenijo. No, kot rečeno, smo v našem projektu kot študijo primera upeljali vrtičke. Menimo, da je to ena od možnih inovacij, ki jo lahko mi tukaj v našem okolju ponudimo drugim državam, čeprav sploh ni to neka nova zadeva. Vrtički so se začeli razvijati v zahodni in severni Evropi že, bi rekli, 100 let nazaj, že bi rekli, istočasno kot naprimer tukaj v našem okolju. Ne, tudi pri nas se beležijo tako imenovani urbani vrtovi tudi že, bi rekli, v čas 100 let nazaj. Pri nas v našem prostoru je bilo že narejenih nekaj raziskav na temo vrtičkarjev, vrtičkov, že v 80-ih, pa tudi v prejšnjem desetletju. Mi bomo nekako gradili na tej tradiciji raziskovanj iz preteklosti, bomo pa seveda zdaj dodali še to dimenzijo, kaj bi se na tem področju dalo še dograditi v smislu inovativnosti in potem teh inovativne prakse pač posredovati tudi v širšo okolje. No, zdaj bi se najprej jaz tukaj ustavila za ogrevanje v našem razmišljanju pri definicijah vrtičkarstva. Ne. Vrtičkarstvo je dejavnost, je pač obdelovanje vrtov, ki pa ima večnamensko poslanstvo. Ni samo, kar sicer je glavni namen, pridelovanje vrtnin za potrebe družine, zlasti pač vrtnin, redko poljščin, je v veliki meri samooskrbna dejavnost, pridelki se ne tržijo, vsaj bi rekli do sedaj se niso, pač če je bil kakšen višek v pridelku, se je posredoval širši sorodstveni mreži oziroma prijateljem, bila je neka naturalna izmenjava. Jaz šlo malo naprej, bom jaz šla nazaj. No, potem je pa tudi značilno za vrtičkarje, da so v njih vključeni pač meščani. Sicer vrtove imajo, rečem malo pa ohišnice, imajo tudi vsaka kmečka družina, poleg njiv in polj. Pač vrt imajo zato, da si pač pridelujejo vrtnine ob še vseh drugih kmetijskih proizvodov, vendar vrtički, prav vrtičkarstvo je pa fenomen mestnega okolja. Z vrtovi se ukvarjajo meščani in so nekako locirani ob mestih oziroma ali pa celo v mestih na zelenih površinah. In to nekako bi rekli je neka osnovna slika vrtičkarstva v mestnem okolju. Zdaj, kakšne oblike vse te vrtički zajemajo, zdaj naprimer v zadnjem času se oblikujejo, bi rekli, inovativni pristopi, da so tudi same stanovanske zgradbe lahko prostor za gojenje zelišč, za zelenjavo na terasah blokov, na terasah hiš, na balkonih, na okenskih policah. Tako da nekako videti je, da ni nujno, da pač je neka prav površina kmetijskega značaja, ampak da lahko pač vrtiček si ustvarimo zelo blizu, celo v svojem stanovanju. Vrtički, kot je bilo najprej omenjeno, oziroma vrtičkarstvo je večnamenska dejavnost, ne? Kako več motivacij oziroma več potreb lahko uresničujejo.
pač prvo, kot smo rekli, je lahko vrt samo skrba živili. Tukaj se zagotavljajo ekonomske in prehranske potrebe, potrebe po prehranski in ekonomski varnosti, potem potreba po, kot smo rekli, varni hrani, ne, uživanje zdrave, varno, varne ekološko pridelane hrane, potem je pa tudi čisto en drug moment, zelo veliko krat in v veliki meri prisoten, da je to možnost zadovoljevanja primarnih socialnih potreb, ki jih prebivalci v mestnem okolju predvsej pogrešajo, pač s svojimi sosedi, z ljudmi v skupnosti, se sicer poznamo, se pozdravljamo, smo vljudni, ampak to je, bi rekli, v glavni domet. Ne uspe nam oblikovati nekega duha skupnosti, ki bi lahko predstavljal tudi osnovo za kakršnokoli drugo povezovanje med ljudmi in, bi rekli, aktivnost in dejavnost. Tukaj zlasti mislim na oblikovanje socialnega kapitala, ki je zelo pomemben za to, da se neke akcije v okolju lahko sprovedejo. Pač, če ni zaupanja, če ni sodelovanja med ljudmi, tudi tega ni mogoče. No in vrtički so se izkazali prav za tak prostor, kjer se ljudje srečujejo in se ne družijo samo zaradi neke vljudnosti, ampak zaradi neke skupne dejavnosti, zaradi skupnega dela, ki potem ljudi med sabo združi, poveže in oblikuje močno skupnost. Tako da je funkcija vrtička tudi v tem smislu, da ustvari v mestnem okolju, bi rekli, klimo te družabnosti, ki odpravlja to dezalieniranost, ki je značilna lahko za mestna okolja. No, potem je vrtiček oziroma vrtičkarstvo tudi medij, kjer se izmenjujejo znanja, izkušnje med ljudmi in oblikujejo medgeneracijski odnosi. Starejši posredujejo mlajšim svoja znanja in s tem se v bistvu v tej družbi, ki pravimo ostarela družba, tudi oblikujejo možnosti medgeneracijskega sožitja, kar je za danes izredno pomembna, bi rekla, prvina našega življenja in bo to v prihodnosti še vse bolj pomembno, da bomo nekako razumevanje med generacijami lahko vzpostavili skozi take dejavnosti, kot je na primer vrtičkarstvo. Potem ne nazadnje je vrtiček tudi pomemben za vsakega posameznika kot individuuma. Gojenje rastlin, bi rekli, ukvarjanje z zemljo predstavlja posamezniku tudi možnost, da se samo uresničuje, da s tem, ko sam, bi rekli, samostojno ustvarja življenje skozi živa bitja, kot so rastline, si nekako oblikuje tudi neposreden vez z naravo, z naravnim okoljem in s tem omogoča sam sebi ta pristen odnos z naravo in si s tem tudi, bi rekli, zadovoljuje veliko potrebo po samo uresničitvi, po tem, da sodeluje v tem naravnem procesu in to mu tudi omogoča kreiranje in krepitev samopodobe, ki je v današnjem svetu marsikdaj okrnjena v tem hektičnem življenju, ki ga živimo. No in ne nazadnje je vrtiček tudi prostor za rekreacijo in za sprostitev, za ohranjanje našega zdravja, telesne kondicije. Pač samo delo na vrtu je fizično delo, pa tudi prihod na vrt, naprimer, če gremo peštja, da imamo eno uro za hoditi ali pa pol ure. Pač to je tudi pomembna rekreacija, kar je z današnjega vidika kakovosti življenja v mestnem okolju, kjer ljudje veliko sedimo in smo preveč pri miru tudi zelo koristno. Tako da v bistvu tukaj poudarjene zadeve, ki najbrž niso izčrpane, kažejo na to, da je vrtičkarstvo zelo, zelo dobra zadeva, že sama po sebi, kaj šele pri o tem krajšanju samoskrbnih verig. No, predhodno preučevanje, kot sem rekla, imamo že v Sloveniji, sploh v ljubljanskem okolju, že nekaj študij, zdaj tukaj mi
prostor ne dopušča, da bi naštela vseh, vse raziskave. No, na zadnje so na Geografskem inštitutu Franceta Melika na ZRC SAZU izdali publikacijo oziroma monografijo Vrtički v Ljubljani. No, in iz te publikacije sem jaz povzela mnenja oziroma ocene vrtičkor je v Ljubljani tam v sredini prejšnjega desetletja, kaj je za njih pomenilo imeti oziroma obdelovati vrt. No in nekako na prvo mesto se je uvrstila rekreacija in sprostitev. To sicer ne pomeni, da jih je samo 29 to obkrožilo, ampak ljudje so imeli možnost izbirati več odgovorov in naprimer 29% vseh udeležencev je pač poleg drugih stvari navedlo tudi rekreacijo in sprostitev, tako da je rekreacija in sprostitev prišla na prvo mesto. Potem zadovoljevanje potreb po neposrednem stiku z naravo je se uvrstila na drugo mesto. Na tretje in četrto mesto zadovoljevanje potreb po fizični aktivnosti in možnosti pridelave zdrave hrane. No, v veliki manjši meri pa so se uvrstile te motivacije, možnost pridelovanja hrane zaradi eksistenčnih razlogov in pa preživljanje prostega časa. Pač v mestu imamo možnosti preživljanja prostega časa na različne načine in tudi pridelovanje hrane ni predstavljalo v tistem obdobju neke eksistenčne nuje za prebivalstvo, vendar pa je za pričakovati, da se bodo te motivacije danes spreminjajo oziroma da so drugačne in to bomo mi v našem projektu tudi želeli ugotoviti, kaj danes ljudi privlači k ukvarjanju z vrtički. Tako da nekako, cilj našega preučevanja na tem primeru vrtičko v Ljubljani je ugotoviti, kdo so vrtičkari, ki se danes ukvarjajo z to dejavnostjo. Pač prejšnje raziskave so pokazale, da so to večinoma upokojenci, starejši ljudje, ženske, tudi ekonomsko šibkejše skupine prebivalstva in pa prebivalci, ki živijo v zelo natrpanih mestnih okoljih in si pa zaradi tega želijo, oziroma so si želeli te zadeve, no, pač Ljubljana je doživela določene spremembe, vrtički so bili konec prejšnjega desetletja odpravljeni na nek način, zdaj se ponovno vzpostavljajo in zdaj bi mi radi ugotovili, kako to zdaj v tem novem okolju deluje in si pa želimo ugotoviti, kdo so zdaj ti vrtičkari. Potem nas zanima, kakšne so njihove motivacije, potrebe, kakšne so tudi njihova razumevanja samega pojmovanja vrtičkarja in vrtičkarstva in pa tudi, kako se ti vrtičkari vedejo, obnašajo, kako pač ne samo to, kaj pridelujejo, konvencionalno, ekološko ali integrirano, ampak tudi na kakšen način pristopajo pri svoji dejavnosti do naravnih virov, ki so, bi rekli, tisti, ki jih je potrebno zaščititi, kar je na nek način sploh smisel tega projekta, da ugotovimo te kratke verige zaradi tega, da zaščitimo okolje z različnih vidikov in pa tudi, kako ta znanja, ki jih imajo vrtičkari, potrebujejo oziroma kako jih pridobivajo, kako si jih izmenjujejo, ali je potrebno tukaj še kakšna pomoč, kakšne profesionalne inštitucije, in pa tudi, kako se sami vrtičkari povezujejo tudi z drugimi deležniki v okolju, tako na ravni, rečemo, mestne uprave, kakor pa tudi z lastniki zemljišč in z drugimi stanovalci v okolju, pač ki lahko izražajo raznolika stališča oziroma mnenja do ukvarjanje z vrtički, tudi če sami pri tem ne sodelujejo. Tako nekako bi jaz imela svoje strani nekako za ogrevanje, za razmišljanje tudi o tem fenomenu kot prispevek k krajševanju prehranske verige v Ljubljani kot neki metropoli, sicer v bonsai metropoli, če se izrazim. Tako da jaz vam zahvaljujem za vašo pozornost.